Živijo, fantje. Živijo. Danes smo člani ekipe Joker Outsubs tukaj, da pospremimo začetek prodaj vstopnic za glavni dogodek ob vaši 10. obletnici, koncert Karneval. Torej, Karneval se bo zgodil čez natančno 1 leto in to prav na tej lokaciji, na Kardeljevi ploščadi. Za mnoge, ki smo študirali v Ljubljani, je prva asociacija na Kardeljevo ploščad morda kar Škisova tržnica. Kaj pa za vas? Omenili ste namreč, da ste pred 10 leti tu blizu prvič zaigrali. Kakšne asociacije imate oziroma kakšne spomine imate na Kardeljevo ploščad? Ja, zdaj v opisu si kar dobro že opisala te naše spomine, bom rekel. Tlele par 100 metrov stran je bil naš prvi plac za vaje. V bistvu je takrat tudi Jana prvič spoznal, se spomnim, da Martin pa Matic, ki te takrat še nista poznala, sta te v bistvu takrat prvič spoznala na prvi vaji. Tako da evo, tudi nova spoznanstva. Ampak predvsem bi rekel, da glede na to, da se je band vedno gibal v tem okrožju Bežigrada, da smo vse kotičke tukaj okoli prečesali in po dnevi in po noči, da se nam je zdelo edino pravilno, da smo na domačem terenu za 10. rojstni dan. S Krisom sva tudi tukaj študirala zraven, pa tudi bila na Škisovi tržnici neskončakrat, oziroma smo bili. Ja, nastopali smo enkrat. Nastopali smo na Škisovi tržnici. Jaz mislim, da smo celo prvič golo pa proti toku nastopali tlele na Škisovi. Se spomnim, da je bil Žare, je bil naš producent, takrat še ne producent, v publiki, da smo ga takrat navdušili. Takrat je Žare vprašal band, če so koliko so dobri prijatelji s pevcem, če bi ga lahko zamenjali. Trenutno mi imamo informacijo, da ne bi šlo za celodnevni dogodek. Mi se še težko predstavljamo, kako točno bo izgledal. Verjetno tudi vi ste še v fazi načrtovanja. Slišali smo, da ste govorili o nekih igrah, slišali smo celo besedo parada. Zdaj, zanima nas, kako poteka proces in če ste morda imeli že kakšno res noro idejo, ki je šla čez mejo izvedljivega. Ponovadi začnemo z neizvedljivimi, pa se potem vrnemo na realna tla. V bistvu ja, celodnevni dogodek, dejansko vsi, ki so že kdaj bili na kakšnem karnevalu ali pa mogoče sejmu, si lahko predstavljajo, da se čez dan pač odvijajo razne in igre in dogodki in predstavice, akti in tako naprej. Tako da upamo, da bojo lahko ljudje pač cel dan uživali v vsem tem, tako da bi v tej fazi bilo že zelo dobro ljudem povedati, da lahko si tisti dan vzamejo frej in pač pridejo sem na Kardeljevo, se imajo fino, se malo družijo, spoznavajo nove ljudi in se pripravljajo na koncert z veliko sončne kreme in vode. Yep. Zdaj, glede na to, da je trailer izšel s podnapisi v 14 globalnih jezikih, verjetno Hvala vam, ja. Si predstavljamo, da verjetno upate tudi na udeležbo publike iz tujine. Ste morda že kaj razmišljali o tem, kako bi ta dogodek še dodatno spromovirali tudi na mednarodni ravni in kako v čim večjem številu privabiti tudi tujo publiko? Ja, na vseh koncertih v tujini bomo v originalnem jeziku države ljudi povabili na karneval. To sem se lihkar razmislil, ampak bom se zdaj tega držal. Sounds doable, ne? Vlada mi je v tem malo pomagala, ne? Bomo. Tako da evo to. Drugač pa... Ja, drugač imamo tudi, evo, tiskovke, stereo. Smo zrihtali tudi že, zdaj poleg kart lahko kupijo tudi ljudje že neke nastanitve in prevozi so že nekako šteti, tako da to je en aspekt tega, kako smo pomislili na tuje fene. Bom pa rekel, da v prihajajočih mesecih bomo napovedali še marsikaj zanimivega, kar bo, verjamem, da marsikoga iz tujine še privleklo sem. Super. Poleg tega ste v nedeljo izdali tudi nekaj popolnoma unikatnega. To je bila 8-bitna animirana risanka, katero ste razvijali kar 2 meseca. Luka Kutnjak je poskrbel za animacijo, Popotnik za scenarij, za zvok pa Matija Škarjanc in Nace. Kako je prišlo do ideje za risanko in kakšen je bil ustvarjalni proces? V bistvu smo videli neko... V bistvu ni bila risanka, bil je tako nek kolaž, animiran kolaž, ki ga je v bistvu ta popotnik naredil.
se je šel od nas in zgodba je bila, da je nekdo od nas, mislim, da je Jure pač prinesel heroin v band. In potem smo pač sploh kric, mislim, da je čez noč padel in nekaj prešlali in vlekli ven iz tega. In se nam je zdaj pač noro smešno in smo ga povabili na sestank. In takrat nam je on v bistvu predstavil, da ima neko idejo o risanki, ki je pač govori o nekem bandu. In potem smo to nekaj skupaj osmislili, kako bi ta risanka izgledala. Super. In če smo prav razumeli, prihajajo tudi nove epizode, ne? Definitivno. Ja, Koliko epizod? 6. Že ko mi čakamo. Še en pogled v bolj bližnjo prihodnost. Pred vami je Divje poletje s festivali v Kragujevcu, Skopju, Kranju, Laškem, Puli, na Finskem in še drugod. Česa se vsak od vas najbolj veseli v tem festivalskem času? Hrane. Jaz se veselim Kranja, to je moje domače mesto in Kranj, to. Mi tudi. Pa ne, veselimo se po mojem, da videti spet vse te ljudi, ki smo jih zadnji 2 leti gledali, predvsem v teh prvih vrstah, pa ki so nam vedno neke nove zgodbe povedali, pa kaj se jim je zgodilo na prejšnjem koncertu, pa kaj se jim je zgodilo danes, ko so čakali, pa tako naprej. Veliko bo tega, po mojem. Tako da jaz se kar veselim tega, pa videti te neke nove tatuje, kaj so si kaj potetovirali. Pa tako. Jaz se veselim praznovati Nacetov rojsten dan v kombiju, kjer se furamo, 30. junija se furamo iz Skopja v Ljubljano domov. Imam že tak počutek, da nekaj poštimujete, pa me tako malo bed. Ja, voziti boš. Voziti boš mogel. Jaz sem Kesla najbolj veselil. Jaz tudi. Jaz pa headline koncerta na Finskem. Dinozaur roka, ne? Ja. A bi si Dinosaur Rock je festival, pa en dan prej imamo pa še svoj šov v Turku. Ampak a bi si kdo kdaj mislil, da bomo headlinerji na Finskem festivalu? Ne. Jaz ne. Še zdaj ne štekam. Ful smo res ponosni pač na vse, kar ste dosegli. Jeseni vas Hvala. čaka še evropska turneja, za katero zdaj trenutno načrtujete logistiko. Omenili ste pač, da že iščete najugodnejše opcije za hotele, za lete. Vemo, da takšne turneje veliko stanejo. In glede na to, da vam potovanja niso tuje, nas zanima, če imate morda kakšen travel hack ali pa nasvet za prihraniti čas in denar. Za prihraniti Najboljši hack za potovanje je noise cancelling slušalke. Ima preveze za oči. Ja. Vse, kar te lahko zvočno, slikovno in drugače izolira od okolice, ko rabiš počitek. Jaz se moram strinjati z noise cancelling slušalkami. Jaz sem šel zadnjič na avion brez noise cancelling slušalk, ker sem jih pozabil doma. In me je bilo toliko strah, ker sem pozabil, da je avion toliko glasen, da sem mislil 2 uri pa pol, da bom strmoglaval. Drugače pa to, kar nasprotujoče si konceptu, če hočeš prihraniti Res je. času in denarju, je težko bolj združiti. Ja, se strinjam. Razen če greš, ne moreš, peš si pa čez. Ne moreš. Ne. Ponavadi je tako, da če računaš narediti nekaj bolj poceni, pol na koncu vrata še dražje. Točno to. Nimam toliko denarja, da bi poceni kupoval, rečejo. Tako, mi se že res vsi veselimo in festivalov in karnevala naslednje leto, tako da najlepša hvala za povabilo danes. Najlepša hvala vam, da ste prišli. Tako, in se vidimo na karnevalu, pejte kupiti karto zdaj. Se vidimo!